Doslej ste se pomerili 8-krat, 5-krat je zmagala Lina. Ampak Andreja je resnično borka, brez izjeme. Verjetno se spomnite, da nam je razkrila, da tekmuje kljub diagnosticirani multipli sklerozi in za njo v življenju ni ovir. To dokazuje iz dneva v dan in to nam dokazuje tudi na tem tekmovanju. Pojdimo k tekmi. Nekoliko hitrejša Lina v teku, kar je nekako... Dobro, vse je usnica, vse ni za en, da bi... Ja, vse je usnica. Ja, samo van je Eva zaradi usnice, ne? Ja, ampak ona si je tle prebila zubi. Šive, presekana je Eva. Samo po moja bolina to imela kakšen minut. Ja, Lina ne bo nas, vse. Ne, pa ona pa zna biti še kaj več avt. Da bo ta Andreja vrečno na to.